Fontana Žalčane razdelila na dva dela. Prvi letošnji cilj Konjičanov sprejetje občinskega prostorskega načrta. V Železarskem muzeju Tehar je odprli razstavo celjskih fotografov. Celjski rokometaši v Ligi prvakov jutri gostujejo na Poljskem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še zadnjič v tem delovnem tednu lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva. V Žalcu že nekaj časa prah dviga projekt, za katerega mnogi menijo, da bo Žalec popeljal na vrh turistične prepoznavnosti, spet drugi pa, da gre za projekt, za katerega bodo brez pravega razloga porabili preveč denarja. Dokumentacijo za fontano piva pripravljajo že od leta 2013 oziroma 2014, v Žalskem parku pa jo bodo morda postavili še v letošnjem letu. Da gre za projekt, ki enostavno terja preveč denarja, da se bo z njim v Žalcu spodbujalo pitje alkohola, da se zaradi njega manjšajo zelene površine in da bo Žalski mestni park odslej dobil čisto drugo podobo, je le nekaj argumentov, s katerimi se nasprotniki pivske fontane oziroma uradno fontane zelenega zlata pojavljajo največ preko socialnih omrežij. A župan zagotavlja, da gre za dober projekt, ki bo Žalcu prinesel turistično prepoznavnost in na nek način tudi spomenik pri ohranjanju dediščine hmeljarstva. Sredstva niso majhna, vendar tu gre za razvojni projekt, za en tak turistični produkt, ki bo nas upisal na turistični zemljevid Slovenije in širše in ki bo multipliciral širše učinke in popestril našo turistično ponudbo. Ker gre za projekt, ki ga tudi v svetu še ne poznajo, so prve ocene izvedbe letega temeljile na izračunu boljšega mlekomata, a so končne ocene projektantov, občino in pobudnike hitro spravile na realna tla. Projektantska ocena stroškov izvedbe gradbenih del za fontano je narasla na 250 tisoč evrov bruto. Vse skupaj z ostalimi stroški 350 tisoč evrov. Vrednost investicije skupaj z davkom zdaj govorim, predvidoma za gradbeni del in tako kot pravi projektna dokumentacija za tehnologijo 350 tisoč evrov. Ne vemo, odvisno od ponudb, ki bodo za tehnologijo, ampak dejstvo je, da bomo za to namenili 170 tisoč evrov proračunskih sredstev in nič več. Če bi bili uspešni pri zbiranju donacij in pa mogoče na kakšnem razpisu, bi teoretično in praktično lahko ta znesek proračuna še malce znižali. Kakorkoli se mnenja krešajo tako strani občine in nekaterih svetnikov in na drugi strani občank in občanov ter ostalih, ki opozarjajo, da je fontana nepotrebna, se o njej govori tudi izven meja. Zagovorniki postavitve fontane pravijo, da je vse tole dobra reklama in potrditev, da so na pravi poti, da je treba s projektom nadaljevati. Trenutno ima občina Žalec v proračunu zagotovljenih 183 tisoč 500 evrov, tega zneska ne namerava višati. Denarja iz donacij se je za projekt nateklo za 102 tisoč 430 evrov, 64 tisoč evrov pa še zbirajo. Ko bodo na podlagi donatorskih sredstev zbrali še ta denar, bodo v Žalcu začeli z izgradnjo fontane zelenega zlata sredi Žalskega parka. Mi bi lahko z deli že pričeli, ker proračun imamo sprejet, zagotovljena imamo sredstva v proračunu, vendar dokler ne bom videl celotne finančne konstrukcije, dokler ne bojo razjasnene vse nejasnosti, z lopate ne bomo zasadili. V občini Slovenske Konjice so lani, tako kot v drugih občinah, zabeležili manj prihodkov, saj ni bilo objavljenih primernih razpisov, na katere bi se lahko prijavljali. V minulem letu so tako večinoma zaključevali projekte, ki so jih začenjali v preteklih letih. Za letos je eden glavnih načrtov sprejetje sprememb občinskega prostorskega načrta. V lanskem letu so tako v Slovenskih Konjicah izvedli precej projektov po krajevnih skupnostih, občina pa med največje šteje energetski sanaciji osnovnih šol v Ločah in pod Goro, ki so jo zaključili v letu 2015. Vsekakor je pa največja pridobitev iz lanskega leta, da smo pričeli in tudi v bistvu prišli že v lanskem letu do faze v poslovni coni Slovenske Konjice, kjer smo uspeli urediti komunalno infrastrukturo do te mere, da so že konec decembra vsi lastniki zemljišč na tem območju lahko pridobili gradbeno dovoljenje za svojo gradnjo.
Prav pri slednjem je bilo zaradi različnih interesov devetih lastnikov težko priti do dogovora, zato so zdaj na občini toliko bolj veseli, da se bo tam lahko začela gradnja. Nekaj naložb je bilo tudi na cestni infrastrukturi. Krajevne skupnosti skrbijo za 250 km cest. Za ta namen smo namenili poleg približno 240 tisoč evrov za zimsko letno vzdrževanje, še malo manj kot 500 tisoč evrov za investicije. Sliši se veliko, ampak ko to razdelimo na tistih 500 tisoč evrov, razdelimo na 16 krajevnih skupnosti, v bistvu dobimo zelo razdrobljeno situacijo, kar se tiče investicijskega denarja. Jaz bi temu včasih rekel, da gre bolj za malo obsežnejša vzdrževalna dela in to je v bistvu skoraj vse, kar smo uspeli vložiti v ceste v tej situaciji, v kateri se nahajamo. Kar 10 let so v občini pripravljali spremembe občinskega prostorskega načrta. Po zagotovilih občinskega vodstva naj bi ga letos pomladi vendarle sprejeli. Zdaj smo res tik pred koncem in pričakujem, da bomo še v teh pomladnih mesecih dokončno sprejeli oziroma potrdili spremembe na občinskem svetu in tisti glavni izziv pa je pričetek ciklusa obnove vrtcev v občini in sicer predvidevamo oziroma načrtujemo najprej, da en paket spravimo dozidavo rekonstrukcijo vrtca na Prevradu in pa novogradnjo vrtca v Ločah. Podobno kot v večini drugih občin, tudi v Slovenskih Konjicah niso zadovoljni z odnosom vlade do občin. Sem osebno precej razočaran nad odnosom vladnih služb do lokalnih skupnosti, ker se vedno pogovarjamo, kot da smo mi pa vi. V bistvu gre pa to za en servis do vseh občanov. In ta sprenevedanje je v bistvu pri določanju višine poprečnine za leti 2016-2017 doseglo vrhunec, ko finančni minister govori o tem, da sredstva za občine ostajajo nespremenjena, pri tem pa seveda pozabi na to, da so pa za sproščanjem napredovanj in pa regresov v javnem sektorju, pa konkretno za občino Konjice, obveznosti v trenutku narasle za 110 tisoč evrov. V občini pripravljajo tudi strateški dokument na področju razvoja in trženja turizma. Do danes so imeli interesenti možnost, da podajo svoje predloge. V galeriji Železarskega muzeja Teharje so odprli skupinsko razstavo celjskih fotografov, ki bo na ogled do 25. marca. Na razstavi sodelujejo fotoklub Štore Stil, fotokrožek Cinkarna Celje, društvo fotografov Svit ter fotografsko društvo Celje. V galeriji Železarskega muzeja Štore dosti krat prikažemo fotografske razstave, nekako jim dajemo prostor za svoj umetniški izraz in tako da smo se letos ob kulturnem prazniku skupaj z fotoklubom Štore Stir odločili, da povabimo ostale tri fotoklube, da se tudi predstavijo ob kulturnem prazniku. Pravzaprav z vsemi štirimi klubi že mi sodelujemo, so že razstavljali svojimi preglednimi razstavami in Cinkarna, in Svit, in fotografski klub Celje. Tako da smo samo združili moči in se predstavljajo svojimi najboljšimi fotografijami. Posebnost je tudi, da se skoraj vsak fotograf predstavlja z dvema fotografijama in je nekakšen dialog dve najboljši fotografiji in resnično so to, lahko rečem, vrhunske fotografije. Je en tak lep fotografski obeležje tega praznika, kajti tudi fotografi so umetniki. Po več kot 2 mesecih premora se bo za rokometaše Celje pivovarne Laško jutri nadaljevala Liga prvakov. Slovenski prvaki bodo v 11. krogu gostovali pri Visli Plok, ki jih je 3. oktobra lani v celjskem Zlatorogu premagala z 28-25. Poljaki so v dosedanjem delu Lige prvakov 3-krat zmagali, 2-krat remizirali in 5-krat izgubili. In na jutrišnjem srečanju veljajo za favorite. Mislim, da v rokometnih kuloarjih in pa tudi na Poljskem so te 2 točke že vknjižili igralci Visle. Jaz se s tem in pa moji igralci nikako ne strinjam in zato bomo tudi naredili vse, da bi jim prekrižali načrte. Ob tem moram
podariti da je v Visli izjemno dobro vzdušje na sami tekmi, to sem občutil kot trener in tudi kot igralec. Imajo fantastične navijače, ki so meni osebno zelo všeč. Budrijo in navijajo vseh 60 minut. Vsekakor smo videli v Celju z drugim polčasom, da lahko z njimi igramo, da smo bili drugi polčas boljši, vendar s slabim prvim polčasom nismo morali do pomembnih dveh točk. Na Poljsko bomo vsekakor šli po dobro tekmo, se pravi, če bo to dovolj za zmago, bomo videli, ampak vsekakor se bomo borili do zadnje minute in jaz upam na našo zmago. V obeh moštvih je v primerjavi s prvo tekmo prišlo do spremembe na poziciji desnega zunanjega napadalca. Pri Poljakih ni več Srba Nemanje Zelenoviča, pri Celjanih pa Hrvata Šimeta Iviča. Zelenoviča ni več, smo nam reči, da je Nemanja odigral v Celju eno zelo kvalitetno tekmo v obeh smereh, tako v obrambi kot v napadu. Sedaj so tu zamenjali, naredili rošado, mogoče je to za nas dobro, mogoče ne. Pri nas pa se je zgodil odhod Šimeta Iviča. Na drugi strani pa sem sam pri sebi rekel, pa zdaj povedal na glas, da verjamem, da bo odkritje, pa mogoče ne, ampak v Ligi prvakov na desnem zunanjem Blaž Janc in da bo Blaž to tudi pokazal tudi v Ligi prvakov, kar kaže tudi že v slovenski ligi na desnem zunanjem, kar je prikazoval tudi v vseh mlajših selekcijah, na vseh največjih tekmovanjih in nekako v kombinaciji z Žigom Mlakarjem in pa z Galo Margučom. Pridružil se nam je sedaj tudi mladi Grošelj, ki pa seveda nabira izkušnje prve. Upam, da bo zadosti, je pa sigurno sezona dolga in priložnosti bo več kot preveč za vse. Kar se tiče desnega položaja, mi ni tuj, kajti že v mlajših kategorijah in v reprezentanci sem navajen tega položaja. Tako da že prej mi je Branko namenil nekaj minut na desno zunanjo, sedaj imam še več priložnosti, jaz mislim, da se z Žigom Mlakarjem dobro dopolnjujemo. V celjskem taboru imajo še vedno veliko težav s poškodbami. Trener tam še najprej o poškodbi Brazilca Patrijanove. Danes zjutraj je probal, pa še ni to, tako da po vsej verjetnosti. Ne, sicer potuje z nami, Marko Dujmović je avt, včeraj so mu rokometaši Krke porihtali ramo, tako da je verjetno dlje časa odsotni. Tilen Kudrin je začel trenirati, tako da bo v kadru. Vsi je pa zdelal na treningu, vid potekel zvil gležno, tako da je zaključil predčasno. Nič. Nadaljuje se tisto, kar se je. Očitno je ta sezona takšna. Kar imamo, imamo. In s tem gremo v boj. V celjskem klubu so odločno demantirali novico, da naj bi krožni napadalec Blaž Blagotinšek po letošnji sezoni kariero nadaljeval pri skopskem Vardarju. Po noči se bodo padavine znova okrepile. V severovzhodni Sloveniji bo deloma deževalo, deloma snežilo, drugod po nižinah v notranjosti Slovenije pa bo skozi ves dan snežilo. Najmanj padavin bo v severnih krajih. Jutri dopoldne bodo padavine ponehale, čez dan se bo delno razjasnilo. Najnižje jutranje temperature bodo od -3 do -3, najvišje dnevne od 4 do 9 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek se bo nadaljevalo nestalno vreme z občasnimi padavinami, po nižinah bo deževalo. Toliko v tokratni informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi. Bodite z nami tudi v ponedeljek. Nasvidenje. Thank you.